sodobnih ustvarjalcev. Že v sam začetek nas je uvedla ena izmed vej umetnosti in sicer domača glasba vaških godcev. Spoštovani avtorji, spoštovani obiskovalci, vsi ti, tudi ostali umetniki, pravzaprav že hvala za Hvala, gospe Redini. Prepričan sem. Bolj študiram ta svet, bolj slikam, bolj ustvarjam, bolj pridem do tega, do teh izkušenj, da je človek duhovno bitje. Zato z veseljem odpiram tretjo likovno razstavo v Andražu in vas vabim, da si jo ogledate. Hvala.